Lakner sedaj, tu pa Roman Sergeevich, Trofimov. Lani nekaj točk. Ja, njegov najboljši rezultat v karieri je prav iz te skakalnice, ko je bil 26. pred dvema sezonama. Se pravi, če rečem, skakalec iz tistega tretjega kakovostnega razreda, pa trener Evgeni Plekov, tudi on nekoč skakalec, sodil pa je recimo v isto skupino, kot sem omenil za Trofimova. Rusi so imeli nekoč odlične skakalce, Kamenski je zmagal recimo turnejo, novoletno turnejo, Belousu je bil olimpijski prvak, Gari Napalko, dvakrat svetovni prvaka, ne? Edino zmago. Koba Cakadze, ja, Gruzijec, je bil kar soliden. Novoletna turneja, ne? Ja, no, drugače pa je Klimov edini Rus, ki je doslej zmagal na tekmo svetovnega pokala. 125 metrov in pol Trofimov, trenutno je na sedmem mestu. Ja, moš vedeti, da takrat, ko